Danes je ostala med ljudmi, nekako v radijski, televizijski izvedbi, je pa ni toliko prisotne. In ko smo to pesem izvedli takrat v živo na televiziji Slovenija, je prišlo, kar naenkrat se je zgodil en val spominov od poslušalk in poslušalcev in potem je nekako vse skupaj prineslo eno sestavljanko, da bi more biti celo to naredili še enkrat. In glede na to, da imam zdaj kar visoko trip. Moram priznati, da tudi, ko te poslušam, imam tudi jaz malo